Ja, jaz sem zdaj stara nekaj na 70 let in mislim, da bi lahko rekla, da kar dobro. Ja, zelo veliko nas je, ki smo upokojeni, ki smo delali toliko časa, da smo si lahko pridobili pokojnine in jih zaenkrat tudi mesečno redno dobivamo. Ne? To mislim, da je velik plus. Če pa tega ni, je pa najbrž težje, ne? Ker zdaj so zakoni drugačni, novi in tako naprej glede teh socialnih pomoči, se mislim. Ja, mislim, da o stvari, ki zadevajo starejše in stare, pišejo izčrpno predvsem časopisi, ki so njim namenjeni. Ali gojenski časopisi, medtem ko dnevni tisk, mislim, da se skoraj bi rekla izogibate k temu. Nekateri starejši ljudje se po upokojitvi počutijo osamljene. In mnogi nimajo priložnosti, kot je bilo prej tradicionalno mogoče, predajati svojih znanj in izkušenj mlajši generaciji, ker mlajši ne živijo več z njimi, ker to zdaj ni več ruralno okolje. In mnogi tudi nimajo dovolj visoke pokojnine, da bi takrat, ko obnemorejo, lahko šli v dom upokojencev. Jaz sem bila doma v drugem delu Slovenije in sem se potem poročila na Štajersko. Imam sina in hčer, sta seveda že odrasla, imata svoje družini, imam 4 vnuke, ali bolj točno 3 vnukinje in enega vnuka. Zdaj že nekaj let živim sama, zanima me mnogo stvari, od umetnosti do prostovoljskega dela, tako da bi lahko rekla zase osebno, da mi ni nikoli dolgčas. Ja, sodelovati bi me zelo zanimalo, zelo veselilo. Upam, da bom tudi še kaj se naučila novega, da bom več vedela o same organizaciji ADE in o ljudeh, ki pričakujejo od zagovornikov ADE-nih, kakšno pomoč po svetu. Z velikim veseljem se bom udeležila po sveta in malo pred tem tudi festivala za tretje življenjsko obdobje, ki bo v Ljubljani. Jaz mislim, da je za vsakogar, ki je kdaj tam bil, to doživetje. Prvič, najbolj zanimivo je meni osebno srečati se z najrazličnejšimi ljudmi in tudi program je tako bogat, da vsak lahko nekaj najde zase. Moram reči, da moje mnenje ali karkoli o življenju v Keniji je bilo zelo površno. Predstavljala sem si, da avtohtono prebivalstvo zelo težko živi, nisem se poglabljala v to in moram reči, da me je izpoved na video, ki sem videla od gospe Josephine, prav pretresla, kako široko srce in kakšno moč je našla ta žena v sebi, da je preživela 5 otrok. Ko sem gledala videe različnih ljudi, še posebej gospod Josephine, mi je prišlo v zavest, ali pa bom rekla v srce, da človek, ki se znajde v težki situaciji, se mora potruditi, da najde rešitev in jo potem tudi najde, tako kot je ona, da je peljala stvari naprej. In to je za zgled nam vsem, da bomo angažirali svoje moči, znanje, izkušnje, vse, da bi se kakšne stvari premaknile. Gospa Josephine je dala nam vsem zgled, da ne glede na težavnost situacije, vedno iščeš in če iščeš, tudi najdeš rešitev, da lahko tudi mi, ki smo se tega dela lotili v popolnoma drugačnem okolju, v drugačnih situacijah, da bomo res se zavzeli, bomo res svoje moči usmerili v reševanje težav. Slovenci imamo v Evropskem parlamentu nekaj poslank in poslancev. In menim, da bi sodelavci ADE, tudi jaz osebno, jih pozvala, naj se zavzamejo po vseh svojih močeh, da bosta pomen staranja in aktivnih prispevkov starejših ljudi
v Evropi in po svetu bolje prepoznana v okviru evropskih razvojnih programov. To res verjamem.